Pozdravljeni vrtičkari, danes se bomo pogovarjali o setvah za sadike solate, brokolija, cvetače, zgodnega zelja. Spregovorili bomo tudi o setvi paprike, paradižnika in jajčevcev. Vsekakor kot vrstnarski izziv pa bomo poskusili tudi setvami čebule za sadike, setvi opora, zelene in pa petršilja. Od začetka februarja naprej pričnemo tudi setvijo solate za sadike. Solato je najbolje sejati kar v več zaporednih terminih. Vsak mesec treba je paziti, da izberemo sorto, ki je primerna recimo za pomlad, za poletje in pa jesensko-zimsko pridelavo. V našem primeru bomo solato sejali kar v kultipake, ki se nam ustavijo od lanskih sadik. Substrat dopolnimo skoraj do vrha, rahlo potresemo, nekoliko pojačimo, ne preveč, in seveda pričnemo setvijo za sadike. Semlje solate je dokaj drobno, zato si pomagamo kar s pinceto. Poleg solate po tem času sejemo tudi kapusnice. Tukaj mislim predvsem na zgodne zelje, brokoli, cvetačo, ki jih bomo v marcu presajali na vrt. Če želimo pa nekoliko zgodnejši pridelek špinače, pa sejemo tudi za sadike špinače. V našem primeru smo izbrali kar sorto tolminko, katerega seme smo odbrali. Sorta se je izkazala zelo odporna, zelo dobro se je odzvala na suho poletje. Tudi uši ni bilo, ker veliko ne ne, oziroma jo niso obiskale. Solata se razvije približno, sadika solate se razvije približno tam 30-40 dneh po klitju. Solata ima rada bolj hladno, tako da tista optimalna temperatura za kalitev solate je tam okrog 15-17 stopinj, potem pa velja pomisliti na to, da kar hitro premaknemo nekoliko bolj hladen prostor. To pomeni, da jo premaknemo v kakšen hladen vetrolov, da jo premaknemo kakšen zasteklen balkon, neogrevan rastlinjak. Tam se bo dobro razvijala, ne bo vzdolžena, vam ne bo preveč hitro rasla, po domače rečeno. Tako da prav tako pa je tudi s kapusnicami. Tudi kapusnice mogoče v začetnem obdobju naj imajo tisto temperaturo okrog 20 stopinj do kalitve, potem pa z razvojem vsakega novega lista naj roma v 2 do 3 stopinje hladnejši prostor, oziroma tam okrog 10 do 15 stopinj je tista optimalna temperatura za razvoj sadike kapusnic, ki jih ravno tako na vrt presajamo v marcu, in takrat običajno solato kombiniramo, se pravi, te zgodne kapusnice, vmes pa sigurno je še prostor za kakšno redkvico. No, na koncu sadike solate rahlo potisnemo v substrat. Se tudi pomagamo, bo se skupaj nekoliko laže. Vse skupaj dobro navlažimo in postavimo v prostor za kalitev, ki naj ne bo pretoplo.